kamere so oči in ušesa. Jaz verjamem, da morajo biti uporabljene v dobre namene, ne samo za zabavo. Enkrat je samo Google nekaj zapisal, da so te naše kamere najboljš uporabljene, kar so lahko. Ne snimajo pornografskih filmov, niti butastih filmov za zabavo, ampak dejansko so nameščene tam, tudi da je lepo vplivo na planet Zemlja. Vse ni Sirija največji problem. Največji problem so področja, ko zarekonirajo ljudje, ki so povezani z naravo. Poslednji staroselci, domorodci, aboriginali, od originala ljudi, indigeni. V slovenščini imamo tak smotan izraz, staroselci, pobeno neč ne pove. Domorod je pa spet beseda, ki ni super ljubljena. Domorodni človek. Mislim, da že to kaže na to, da Slovenci v naš kultur sploh imamo nobenega odnosa do naših skupnih prednikov, ki še ustrajajo ponekod na marginah sveta, čist na rob poinjen. V Avstraliji lahko najdete, tudi v Amerikah, tudi v Oceaniji, pa gor na severu med Eskimi, ponekod v Aziji, pa seveda tam, odkoder smo najbrž štartali, v Afriki. Vedno manj jih je. Vse, kar je naravno, ubijamo. Mi smo janičani. Mi smo janičani civilizacije. Civilizacije, ki je začela pred 10.000 leti, tam nekje med Evfratom pa Tigrisom, oziroma pod iranskimi gorami Zaragoz. Tam ne bi odomačili koze in tam ne bi začeli ljudje uporabljati bilke, tam ne bi jih udomačili in od tam naprej ne bi človeštvo štartalo ta silovit zmagoslavni pohod, z katerega smo mi danes krona. 10.000 let nazaj se je nekaj zgodilo med Evfratom pa Tigrisom in se potem širilo čez Egipt, pa Grčijo, pa Rimski imperij, po drugi strani pa preko Inda, Mohenjo-Daro in naprej na Kitajsko in čez Beringov priliv v južno, centralno, severno, centralno in Južno Ameriko. To so bile mestne organizacije, to so bile mestne kulture, to so bili polisi. Ne? V mestih so ljudje uporabljali zidake, ki so več vsako skalo okrog obračali tog časa, da se je ujela z drugo skalo, ampak so se znajdali in so začeli peči ilovco in so dobili nego kocke in te kocke so lahko veliko hitreje skrb zlagali in so bili kar naenkrat veliko bolj učinkovit, veliko bolj produktiven, ampak pri tem so se nekje zajebali. Zajebali so se zato, ker so se zazidali v tiste obrambne okope okrog polisov, okrog civiliziranih, okrog urbanih središč. Tujili so se od narave, prikleli so imamo zemljo, posilili so jo. Pa še vse tiste, ki so ostali tam, na drugi strani mest, na drugi strani, tam, v divjini. Naravo so imenovali divjina in ljudi, ki so še živeli tam in še danes nekaj živijo, so imenovali divjaki. In divjake mi strebljamo, kjerkoli jih moramo jih ubijamo. To vidim, jaz to spremljam na teh potovanjih, ker so ponovali zmeraj divjakov. Ne kar tako, ampak divjakom, ker me zanimajo, ker hočem videti, kaj so se naučili, ker ti imajo zakladnice znanja naših skupnih prednikov izpred vsaj 200.000 let. Če je za verjeti tej teoriji, da smo se razvili s Homo sapiensa, nek v Afriki. Če je to res, jaz ne vem, kako ne probam, kako ne sprobam to teorijo. Jaz sledim svojim instinktom, nagonom, divjaškim vse. Jaz sledim svojega divjaka in tako sem gonil s kolesom 7 let okrog sveta in takrat so me prihajali vse svoje zanimive ljudje na vrsto, oziroma na
pred kolo, oziroma pred roke, ali pa pred srce. In tiste leta tam, ki je moja država se je mučila v vojni, v bratski vojni, v državljanski vojni, sem rešil svojo rod pri domorodcah, pri staroseljcih, pri indijancih vzga sveta, pri tistih, ki so še z naravo povezani, ki imajo še znanja naših skupnih prednikov, ki je bilo predvsem čisto enostavno sožitje z naravo, sobivanje, simbioza, ne nadvlada, to, kar nas učijo v naš verski tradiciji. Ne gospodstvo vsemu, kar leta in plava in hodi. Niti ne to, kar nas učijo v naših humanističnih inštitucijah, na fakultetah, na univerzah, da smo mi krona stvarstva, da sem jaz najvišji stopnja razvite materije, najvišji stopnja organiziranosti materije, da so moj možgan največ, kar je vesolje ljubilo. Jaz sem vrbitno bil budist, možda, ampak jaz tega nikoli nisem mogel sprejeti. Končal sem strojno fakulteto, končal sem ekonomsko fakulteto in sem tehnokrat in menadžer, ampak meni se je to vse skupaj uprl. Ker sem tistih 7 let na koles, ki se je moja država zvijala v porodnih krčah, ko so se tle ljudje drugega pobijali, pa so bili vsi izobraženi, pa vsi so imeli osnovno izobrazbo, pa ej, tiste leta sem se drgel pri drugih ljudstvih, v drugih kulturah, nekateri so tako mehne, da jih sploh ni in kjer, v Leksikonih, da smo Kačipo na meji med Etiopijo in Sudanom, ali pa Surma, protko Etiopiji, ali pa pleme Tačo v Nubskih gorah, naučil še česa drugega. Pravzaprav sem najbolj njih tiskar, ne na fakšno koli sem dal. Ne, da me niso znali, niso hoteli, da mene so trenirali v Janičarja. Jaz bi moral biti Janičar, ki bom streblal vse, kar je naravno. Od dreves do žvali in seveda tudi ljudi. No, jaz sem, hvala Bogu, nekako ohranil svojo nedolžnost, zato ker sem bežal, vedno bežal. Krat sem se pa tudi vračal nazaj in se poskušal postaviti porodno. Jedega, mislim, ej, ti, ki nam vladajo, vi veste, dosto po mojo takem okolju, kaj to izrečemo, so kanibale. Tile, ki so na oblast, kjerkoli po svetu, pa tudi tam, kot prihajajo šele na oblast, v plemenskih strukturah, so ljudožerci. To bodo požrli planet, pa še na sredi zraven. A so bolnika, a so norca, a so patološki problem, pa ga mi mogli zdraviti, a so pa namenoma, načrtno, jaz ne vem, to so zdaj teorije zarod, tle, na sramu, na hrepovetah, pred 10,000 let, tudi možno. Jaz ne moram tega vsega premeriti, kar berem, ker spremljam, ker sem radoveden in počem se zavijati. Zmeri sem bil tak. Jaz sem verjel, kakor mi sem prst v rano dal. Tomaš, sem to, kako, pa vidim. Indijanc, preživel aboričen, po nekem čudnem naključju cigan, ki ga niso farbirbali ne na faksu, ne v vojsk, jela, ne pojel v fabrik, ne zdaj tle, ne v liberali, ne tile, ki zdaj defirajo, da so znani, pa veste, da bi sem všec, vsej biznis. Ker imam srečo, no, pa privilegij je, da hodim tudi tam dol po tistih krajah, ko da še ta naša teroristična vojska ni dosegla. V glavnem zaradi naravnih preprek na morju. Tam so črvi, ki se zaribijo od nohte in ameriška vojska na morje pregledati. Jih dobejo, pa čeprav se sprejajo, pa mažejo, pa malo škumfe, pa visoke škorne, iz črv pridejo vsako nogo. In zato so se Arabci recimo izogibali krajev, kot je planota Boma, kot je živijo prej omenjeni Kačipovi, pa tudi tle v Lubske gorah, tam pri Kačipih, kot mi poskušamo narediti šolo. Šolo, ki bo stvorila domorodne ljudi, ne nasest, kot so moji ljudje v Sloveniji.
ne se prodat, ne prodat svoje duše. Boh te odfuka, to je konec. Če te dušo dali vernika, ne? Boh te umrli. Hecen je, ne, da več duše čutam tam, kot je vojska, pa so ljudje odpisan, pa bodo mogli gledali vred, vredem bodo mogli vred, ker so svetovne sile, tako kot, recimo, če poznate film The Mission, Mission, ali? Med seboj v konfliktu in kdo takrat ponovat umre, ja staroseljci umrejo, indijanci umrejo, aboriginji umrejo, ker se bolj ne morajo zmeniti, kdo jih bo koloniziral, kdo jih bo izkoriščal, kdo jih bo pukal, kdo besedno, kdo bo te punce vse po kaosu tam in poj ti neko mes padajo in je konc. Ljube so zdaj lih v takšni situaciji. Danes je išlo v sobotni prilogi dela, moje zadnje poročilo z te petmesečne poti, v kateri sem probal kar naravno spovedati. Borci za svobodo, ne za pravice, so namenjeni nad Kartum. Kartum podpira cel svet. Evropska unija, naš presliti Dunaj, pa Brusel, pa seveda je Washington, kde so res mrliče, oziroma zombije, oziroma da je nečišnji vreden šlov, da je samo še dobiček vreden. To pa zato, ker Kitajska hoče Sudan, Kitajska hoče Afriko. Kitajska je zdaj taka sila, da je pravzaprav Zahod ne upa niti mjavka ne upa več. Kaj še res je zavzeti za osnovne človekove pravice. Držijo nas, Kitajci nas držijo za vrat posod po Afriki. In odcepitev Južnega Sudana je bil edin tak uspeh zahodne politike, našuntali smo preko misionarjev pa preko humanitarnih organizacij, da so ljudje vsi volili za odcepitev in, a ne, Južni Sudan se je odcepil in s tem smo zahodnjaki dobili nekaj več, a pa malo možnost, a pa nekaj spet in nekaj svojega, eno koncesijo v Afriki. Drugi posod so že Kitajci. Nam je zdaj tle pri nas bil vlad zvona, da bi tolkel po zvonovih in ljudi, pozivali na soočenje z dejstvi, je ravno nasprotno. Kada prije dam, se vedno zaletim v te medije, ki lažijo, pa pizdarije delajo, mislim, čist drugače, kako bom mogljeno. Zanim še bil na televiziji Slovenija in dokumentarci o Kitajski. Vrdim se ga naš novinari za TV Slovenija, ki so bi povabljeni tja, pa se je futrali 14 dni in pa so naredili nekaj, ki čist vem od realnosti. Kitajska je navarna, Kitajska iztreblja Tibetance. Zakaj? Ker ima nobenega spoštovanja do staroselskih ljudi, do naravno povezanih ljudi, ki hoče samo dobiček. Ker so uničili vso svojo tradicijo, kulturno revolucijo in ne hoče samo še žret. Vse, kar počnejo je, žrejo pa sedje. Nič ne dajejo k prenovi človeštva, k družbenemu napredku človeške skupnosti. Nič. Samo kradijo surovine, nekjer ne pustijo več, kot pa svoje dreke. To je resnica v Kitajski. Ampak tle nas zavajajo, da je to je perspektivna država, merkat na svoje odnose, da zdržijo za vrat, ker so pokupili naše dolgove. Kitajci se gre v Afrik samo za vodo, ne pride nazaj k tej kolbasi. Samo za vodo, pa samo za minerale. V glavnem so to minerale, ki so že predviden za uporabo v novi tehnologiji, ki se imenuje nanotehnologija. Iščejo, oskrbujejo se, švercajo, kupujejo, ubijajo za koltan, to je kobalt tantalium, iz katerega so narejeni kondenzatori za našo digitalno tehniko. Vse, kar bih modelil, ko se je, vse je iz kongoškega koltana, računalniki, kamere, diktafoni, prisluškovalne naprave. Vse iz kobaltantaliuma, brez tega danes mi namorimo. Hecno, da lejte, CNN je naredil dokumentarce o tem z naslovom Blood in Mobile. Kriv mobitel. Na internet je
Pa bo meni oči gledati, ker, ker je vsak so kriv pri tem, ker je vsak so udeležen, ker bo vsak rad tisto prekleto lepo napravico, v kateri se gleda kakor v mezopotamsk tablic. A ne? Tist fucking shit, kupice, poslod po celom svet zmeša, da se potem sam nore, še sam to hoče imeti, pa hoče še večji ekran, pa še malo večji ekran. Kako je možno, da človeštvo nima obrambnih mehanizmov, da bi se zaščitilo pred tem hudičevim stvorenjem, ki je vedno večji ekran, vedno večji ekran. Na tistih večjih ekranih te ponoumljajo direkt v pozavestno, da tam te dobijo, tam te delajo služna. Na začetku smo pa rekli, da je služno, da on so ben več narav. Torej, jaz verjamem tam teorijam, da nas bojo dalo biti. Ker tako pa ne bo treba prišla socialne podpore, ne bo treba penzi, plačvr. In, a ne, tisti, ki trgujejo z nafto, pa s premogom, pa s tem starim tehnologijam, bodo še naprej lahko služili ekstra profite. Ker sem rekel, sem ekonomist, zato razumem moje kolege menadžerje. Sem tehnograd, zato razumem te tehnike, ki vidijo, da je daljica del ravne črte, ne pa del krožnice. Ampak to, to neznanje, to, ta ignoranca, da ta nas bo na koncu ubila. Nam bodo pokrali vso vodo, na tem se dela. Na koncu nam bojo tudi zdrav zaračunavali. Boš mogel plačevati, boš tako dobro njihov. In to gre, a ne? In če bojo množice še naprej samo bulile v te ekrane in masturbirale tam s pivom pa ščevapčiči na piknikah in ne more drugač biti, dokaj bodo vsi šli, kakor je Miha rekel enkrat, po demonstracijah v Lidl, a ne, kapot, ne more drugač biti, ker je mi dajemo vso moč. Mi jim dajemo vse v roke, mi smo tukaj trast. Vsak ima koristi od tega kulta na Okongu. Tam je pa dalje 10 milijonov ljudi umrli v 10 letih. Mi smo poskušali prodreti, imeli smo intervjuje, jaz sem bil v tem Štefančičevem City studio, Studio City, in sem naravnost rekel, tudi ti služil, tudi ti skriv. Poglej, vsak ima mobitel je kriv za teh 10 milijonov pobitek, v glavnem pigmejcev. V glavnem pigmejci crkavajo dele v komoških džunglah. Te moje spuše niso kupljene, niso prebrane, niso iz teh filmov, ampak sem direktno, bil sem tam en mesec. V Kongo en mesec, pa en mesec v Južnem Sudanu, pa 3 mesece v Severnem Sudanu. Vmes pa še v Ruandi, pa v Ugandi in viden, kako je čist druga resnica, kako je Afrika čist druga, če greš sam pogledati, pa če verjameš tudi v našem uvedbi. Kako vas peljejo za nos, kako načrtno ustvarjajo stereotipe in mite, da so tudi manj vredni. Sploh ni res, več so vredni, zame so več vredni. Zdaj, no, v tej zadnji izkušnji, evo, ko sem tokrat preverjal, 30 let že podnevar pa preverjal, so zame divjaki bolj plemenit pa bolj žrahten, kakor pa urbani ljudi. Več vole imajo do življenja, bolj so navdušen, več entuzijasti so, več idealisti so, kakor pa recimo, če gledam množice, ki se prepelavajo sem pa kaj zdaj, ne boš pino v drugo ali pa iz enega zabavišča v druzga. Zato mislim, da je treba biti plat zvona. V Sloveniji to, kar mi imamo, kar je neve človekne svobode. Pa gmajne. Smrekove gmajne, pohrino. Pa punice, pa dekleta. To moramo mi vahtati. In jaz mislim, da zato treba umreti v treba. Koliko so delali ti spanti dol v Nurskih gorah, so se odločili in zdaj je vse lahko. Še lanski je bila depresija podobna kot pri nas, apatija, mislim, boče bi se ne prešmugljali, da ne bilo vojne, kako naredili, da ne bilo. Zdaj bi dode, da nas ne more več računati. Mi smo dole res internet pripeljali, kamere smo pripeljali, te smo tudi leteče kamere pripeljali, ampak rešilo jih bo sodelovanje, zaupanje, novo spoštovanje, ne tujci. Mi se še naprej trudimo s tem letečem kamerom, ker jaz še zmeraj verjamem, da so po svetu ljudje, ki imajo srce in dušo in da je te treba najdati in je treba to pokazati. To, kar se zdaj dogaja v Afriki, se bo jutri vam, nam, a ne vsem skrb. Zato verjamem še naprej in zato še naprej pišem prispevke za medije, za te mainstream in še naprej, a ne,
Išemo helikopter, prvo drgamo spet. Jaz v to mesto moram drgaš, jaz verjamem, tako v srcu čutim, da je prav. Če drugega ne se pri tem nekaj naučeno. Verjamem pa tudi, da če imamo nič naredili, evo, svobodo, vredi še ne vemo, koga moramo narediti, ampak verjamem, da bomo to odkrili. Da bi ditel do povde, ko bomo tam drevese plezili. Nek ta količna mašina mora biti. No in rešitev za te naše probleme z vodo, jaz verjamem, da se pokazala. Sam, če niti štartamo, ne, če niti začnemo, ne, se borati za svoje vode, je, kako bomo ukračunali, ki bomo imeli še zapiti. Bi još mogu prečvrti po 2 evra, zelo 3 evra za flašo, že čez 3-4 leta. Pa pa še za zdrav. Pa pa še za bezem. Tek mi še za stoli. V punt vas pozivam, no? V kmečki punt. Za staro pravo. Pa alternativne medije, ne mainstream. Yes. Ustvarimo usporedne medije, ker pile so podkupljen in plačan in delajo za stokupljeno plačo pa za penzijo. Ja. Zato sem prišel sem, ali, zato sem zveselan tle, zato se vam zahvaljujem, ste mi dali pogrozno, da sem se izpusil. Ma nekaj še vprašanje, prosim. Kako sistem kamionov za črpanje vode? Ker še zmeraj sem mojemu prijatelju plenil doma na vrt, vrtana naprava zdaj same volja. Ej, vse sile so proti, da recimo, zagaba plene v severnem Darfurju pilo vodo, ki je pod njihovim nogama. Vse sile so proti na svetu. Francozi, Britanci, Evropska unija, Američani, Arabci, vkos se jih hočejo predspraviti z vodnih virov, se zato gre v Darfurju. Darfurju gre za to, da je tam pač ta ognjenik, 3100 metrov visok, pod katerim se že milijonov let steka voda, ki se v obliki oblakov zatakne v ta ognjenik, potem ko izklepi nekje v Komoški kotlini in se zbira pod puščavo, vse gor do Egipta, v največjem jezeru pitne vode na planetu Zemlja. Uh-huh. Da v Šmurju gre za to vodo, za to fosilno vodo, ki se spira že 100.000 letja severno od Džebel Mare. Mi smo zvedeli, da je tam podtalno jezero, da je tam jezero, največje jezero podzemne pitne vode na svet še leta 2007, ko so to egipčanski znanstveniki objavili kot veliko najbolj. Takrat je Nepal v teh strokovnjakov dobil nagrade, ampak vojna se je potem še bolj razplantela. Domačini pa že skozi vedo za to vodo. Vsak pastir tam ve, da je v Džebel Mari voda. Pa da je severno od Kutuma, ko pleš 3-4 metre, pa priješ do vode. Drugi v Sudanu treba kopati 100 metrov, pa še ne priješ do vode. V Kartumu recimo moš, mislim, vrtajo po 100 metrov, pa je težko najdeti vodo, pa je sotoče dveh milov. Se pravi, Darfur je voda. Voda se začela zaradi vode. Ljudstva, arabska pa afriška, so se začela spopadati čisto tradicionalno in ti, ki so na oblasti v Kartumu, ti islamski fundamentalisti, ki zlorabljajo vero, ki zlorabljajo sufi vero, zato, da imajo janičarje, da imajo Hitlerjunge, ein Land, ein Volk, ein Führer. Ti so razdeljevati, začeli orožje arabskim plemenom in potem so Američani začeli razdeljevati orožje afriškim plemenom. To niste, to na te nagrade kjer napisan. To sem jaz napisal v tej svoji knjigi Nafta in Vora. To je zumejo, kaj dodete, no? S popustom. Bejde na svet, pa bejde novina mi povzel tega, kaj še vedem sam do tega prišel, ker se znajdeš takoj v problemah. Čim začneš pisati, da to ni samo upor afriških služnov ali pa marginaliziranih proti centru ali pa to, kar pišejo prvat na zahodu, si v težavah.
Letos sem bil trikrat zaprt, pa dvakrat izgnan. Bente namar. No in zato mi ne moramo spraviti naše vrtalne naprave v Darfur, ker je prenavaran. No. Tam hočejo črnce izgnati, nekam v Čad, v Centralno Afriško republiko, tudi Južni Sudan. In mi je pa počemo omogočiti, da tam ustaviti, tako da bodo svojo vodo vrtali. To ni za rešitev za zmeri, ampak za ne 20-30 let pa ne. Ne, noben del na svet nam, nam more pomagati spraviti vrtalno napravo v Severni. Darfur, podobno kot te, te oben ne more na svet spraviti, tudi CIA te ne more spraviti. V Džebel Maru, v teh goreku, da se je bil leta 2006. In takoj po tistem boju, a ne, smo bili napaden in jaz sem bil izdan in mene je Afriška unija. Afriška unija dala v roke arabski nacionalni vojaški varnosti Omarja Beširja in pa sem bil izgnan. Čim se pleteš v te velike podgane dirke za nadzor vode, pa nafte, pa zemlje, ej, so v pizdi. A to se je tudi v tem času dogajalo, od februarja, zdaj, ki so bili nazadnje tam ali na splošno? V decembra naprej. Ja. Januarja smo pripeljali ta prvi dron. Brezpilotno letalo. In a ne, na meni je bilo testirati, če ta kultura jemlje to kot pozitivno, a kot negativno. A bodo ljube, ki poznate v biti skih Leni Riefenstahl, ki so tako pošteni ljudje, da, da jaz verjamem, kjer za nobene upoštene. Sami verjamejo, da so direktno nasledniki jesenske poslanice miru ali pa pomranskih zapiskov. Se pravi, da so delali skupaj s Kristusom takrat, ki je bil najhujš v Egiptu, ko je propadala egipčanska civilizacija in da so prinesli to, kar ste Kristusu pokazali direktno nazaj v nube in tam čuvali vsa ta stoletja, ker so to vedeli, da to je neugodno za uporabo, kako preživeti človek na zemlji. Se pravi, so bivanje. Sožitje z rastlinami, z drevesi, z živalmi, z minerali in drugimi. No, mi smo te leteče kamere držali dobavljati, ker tudi cel svet počne prostor. Vsi imajo leteče kamere, oziroma leteče bombnike, brez pilota. Tako so ubili vodjo darfurskih upornikov Ibrahima Halila leta 2011. Treh zjutraj na božični večer. Drugo, res negativna energija, pizdarija, največji. V Evropi noben v tem napiše, da Američani recimo v Nemčiji delajo poskuse z temi brezpilotnimi letali za pobijanje, a ne svoje teroristov, te svoje vojne teroristov proti teroristom. V Nemčiji pred eno mesecem je bil velik škandal, ker so tam novinari povedali, da dejansko Amerikanci izkoriščajo in zlorabljajo nemško gostoljubnost za trening pilotov oziroma tistih, ki bodo upravljali brezpilotna letala, za posege v Afriki. Hezbola uporablja drone, Izrael uporablja drone, Iranci uporabljajo drone, vsi uporabljajo zdaj drone. A ne, tukaj v Sloveniji smo bili ta še zmeri konvencionalna vojska z 1.47. Ampak v svetu to prikaš. Res, gorejo s tem te velikim pizdarijam in ubijajo s pinceto natančno. Tako so tudi Ibrahima Halila. Pred dvemi leti. Zakaj? Zato, ker se je boril za svoje ljudi, ker ni hotel delati ne za Ameriko, ne za Kitajsko. Ampak za Darfurce, ki imajo vedno manj vode, a ne? Ker se Sahara šir, zaradi sprememb, klimatskih sprememb, morajo nekam iti. Zaradi geoinženjeringa. To moramo tudi povedati. To je tudi povezano. Geoinženjering. Tako, ja. Vej, prosto. Ja, kaj je geoinženjering? Zaradi geoinženjeringa. To, kar tudi mi danes po Sloveniji opazujemo, ne? Da, da zaprašijo aluminije in ostale barjeve snovi po, po atmosferi in s tem kontrolirajo in padavine in tudi sušo. Ne? Slovaki, ki je pa še ni. To je globalno. Globalno, ni to samo Slovenija. Če je na Sloveniji, to je že po celom svetu. Moja tehnokratska pamet se z vsemi silami bori proti
takim pogledom, ne, na dogajanja, ampak jaz vem, da sem sprogramiran jamičar. Zato se trudim, a ne, raziskovati to, kar se povedal. Jaz ti sem zločan spregledati. Jaz verjamem, da nas je treba umamiti, da ne bomo speljali nove francoske revolucije. Francoska revolucija se nikdar več ne smije zgoditi. Takrat so tam nekje v Parizu pogrezali glave elita. To se ankoli več ne smije zgoditi. In zato bodo ti, ki so zadnji za vsem in so bodo bolj inteligentni, pa tudi bolj trapast, kot jaz, verjamem, da imajo manj srca pa duše. In zato so navarali, da bojo to naredilo vse, da bo folk trapast in ponovno. Samo se drkov tam. Ne, ne smemo ljudje se več povezati, mi moramo biti skregani, vrst ne smije zanimati nič, kar me da ne govorim. Vi morate v Afrikancih videti samo ene opice. Zato tako. Ker pogledajte, koliko imate poročil v Afriki, koliko mi uspemo prodreti s kakšnim novicam iz Afrike, koliko je recimo reportov iz Konga, a pa iz zdajšnje Ruande. Ruanda, veš, koliko je Ruanda zanimljiva, tam so pobili, koliko, 5 milijonov ljudi. A veš, koliko je zanimljiv, kaj se danes, recimo, z Ruando dogaja, pa koliko je informacija, ne? Ene par fašistoidnih familijic, ki so tam neke zagana, ženske pravice, pa konc. Ruanda je vse v Indiji. Uganda je na robu državljanske vojne. Tisti konik se vam ga naštimal, no? Koni 2014, tiste največji na teh. Tist ni bilo delo, tist dokumentarc ni bilo delo enak pave aktivistov, ki so odreagirali na... Vse res, sam dobro rešil nas, pa nam pomagal. Kaj? Slovenija in dobro ne razmišlja o tem, kar ti govoriš, ali pa manjšina, da je kot tudi rekel civilna inicijativa, poprečni državljan, da se govorim za plačo, pa svojo službo po tem ne razmišlja. Poslušal vsak dan televizijo, radio, pa govorili s kolegi s prijatelji o tem, kaj televizija pa radio govorita. Ja, politični in vsi gospodarski problemi so številka ena. Ja, so to trebate pisati. To počemo si govoriš. Tako je, žalba. Tako je. Na Slovenci smo vrti ovce in jaz sem jaz doma če videl ovce, pa vem, kaj to pomeni. Bravo. Slabo se nam piše. Oskar Wilde je rekel, drži 30% ljudi v revščini in mlado boš. Zato revščina, svetovna revščina, zato beda, ne? Zato duhovna mrakoba. Načrtno, to je svet. Zato verjamem jaz tudi to, da je. Da nas bojo probali se sluti s kemikalijem v hran, s kemikalijem v zrak, s kemikalijem v vod. A ne, vzeti nam to voljo do življenja, da bomo pasivni, kukaj bi Huxley popisal. Zato prej ni uvoril. Vse so pred 100 leti že, a ne, naši kulturni predniki prišli do tistih spoznanj, ker mi ga vas prihajamo. Gauguin je šel na Tahiti, pol Gauguin. Na Tahiti je pojel malo v tiste farbe, ki jih je videl tam, in ki mu razstavil v Parizu, so rekel, to ni res, ti prefiraš, ti se pretvarjaš, takih barov ni. No, če greš na Tahiti, pa vidiš, Gauguin je mu prav, ampak ne more cela Evropa iti na Tahiti, pa videti, so res tam tako močne, žive, a ne, tako natur barve, ker nas le silijo v neki drap, vse nekem drap, a ne, ali pažate, vladojoči razred je vse napravljen v drap, napravljen je to elegantno, črno. Uniformah so. Kako da ne vidimo več tega, zato me res skrbi, zato res verjamem, da so napovedi take, kot so, a ne zdaj le. Čist realno. In kako vidiš ti recimo primerjavo Sudan, voda, ne Slovenija, pa konkretno? Sudan v džubi zdaj je flaša vode, Džuba je nova prestolnica nove države Republike Južni Sudan, ki se je odcepila 2 leti nazaj na pobudo in pod vodenjem Zahoda, zapravo tudi Evropske unije. V Džubi je zdaj le liter vode, dolar pa pol. A veš, kaj je to? Dolar pa pol za ljudi, ki zaslužijo 60-70
dolarjev na mesec. Tam jim cel Nil teče. A veš, največja, najdaljša reka na svetu. Tam bi lahko naredili vodovod, oziroma čistilne naprave, oziroma omogočili bi lahko ljudstvu, da bi zaston pilo vodo in omogočili bi jim lahko, da bi se izobraževali, da bi pobirali z interneta to, kar je danes dovoljno, ko vsak do tega pride. Lahko bi jim omogočili z mehkimi krediti, da bi začeli saditi v tisto čisto, neukrnjeno, neskurbano zemljo, ne zastupljeno zemljo. Prosu in bi v 3-4 letih ta dežela bila novo upanje za človeštvo. Ne. 2 let kasteje, ne, jaz sem res tam prisoten od 70 let, je država, Republika, Južni Sudan, največji lid, ki se je ukazal mislim to. Popolnoma vladajo humanitarne organizacije. Te od Združenih narodov, UNHCR, recimo, organizacije za begunce, pa vagoni za prehrano, pa naprej ulice, ki bi mogo skrbeti za otroke, pa to sploh ni res, da nov še kakšen taj odnos, kakšen narod, ki se bo nakazal, bom jaz, res, prokrete se svilje kuličeve, čist za nekaj druzga gre, vsi so pod kontrolo največjih donatorjev. Donatori danes kontrolirajo praktično vse humanitarne organizacije. Rečte mi eno, da ne. No? Pa se bom skregal, pa bom probal dokazati to. Tudi Samaritan Purs, to je protestantska, evangeličanska, ameriška organizacija, ki se je za cilj zadala po kristijan Nubske gore, delajo za lobije, ki dajo največ donacij. To je biznis, to je samo, službenci so en velik biznis. To je velika organizacija. To v Ameriki so tako poznan, kot pri nas Caritas. To je tale Save the Children. Prosim? Save the Children organizacija. Kar povej. Save the Children. Vohunijo, kje so surovine, iščejo lokalne kadre, ki bi se jih dali kupiti, da bi za nas delali. Upravičilo imajo pa, da črejo pa Kitajci vse pobrati. Vse, bom rekel, te humanitarne organizacije, ki so kdaj dolevali v Afriko, od leta 1495, ko so recimo pristali Portugalci na ustju reke Kongo v Atlantik, na izlivu reke Kongo v Atlantik, mi smo tako rekli, mi smo vas prišli loviti za služne, mi smo vas prišli loviti, da boste nam gradili hiše in čisto skrete, ampak so zmeraj rekli, mi smo vam prišli pomagati. Niti eno možno je upratači. Jaz ne. Tudi v Samaritan Purzle, ki smo z njimi sodelovali, kar 10 let, ko so bili tako v Nubskih gorah, najbolj požrtvovali, so se žrtvovali, recimo, je nekaj umrlo, so bili ubiti od tega islamskega fundamentalističnega sistema na severu. In tudi oni imajo neko svojo agendo narediti Christian Heaven v post-apokaliptičnem času, ki bo svet propadil, verjamejo, da se bodo tam rešili. Neko delajo. V 9 letih so zgradili več kot 500 crkva. Še za Slovenijo ne vem, če imamo to. Protestantskih crkva. Iz zidakov, železja, železobetona, crkva, ki jih ljube namarajo, ker ljube imajo rad svoje mehne crkvice, pa kaj slame narjene. Slame te jaslenca imajo rad ljube. Tako, da se no dobro počutiš, da dihaš, da je duša tam, da je vesolna duša, da je vesolna energija, da je naravna energija. Take crkve se imajo rad ljube. Na teh predvedi so jih pa dobili betonske železne hangarje. Hangarje. Za aeroplane ne odprstajajo. Za aeroplane ne odspravljajo. No. Res, jaz sem jih poslikal več kot 100. Z motorjem sem potvoril lan spet, pa letos spet in strastno slikal in doma pokazal, kakšne konštrukcije, recimo, so da nubam,
da se bo razumeli, zakaj nube nočijo, kje hodijo. Nube pravijo, vi bi nam pomagali z pumpam, da bomo vodo črpali, da nojo, da bomo kopali 5-6 metrov not v pesek, pa se pa tisti tane, se seda, pa fanti umirajo tam. Ženske, ki bodo spodaj to vodo, ki jo filtrirajo skozi pesek. Ne? Vse, kar teče tam, se naravno filtrira skozi pesek, ker tista voda je dobra, jaz pijem naravno vodo v nuna. Jaz tam lažje mislim, lažje spim, razen, ki imam te utekljenje. Ampak lažje, veliko se počutim v Nubskih gorah, kot pa kjerkoli gled, v Evropi. Tudi na vrhu gora se mi je tako fajn. Res. Ej. Kar rabijo je, da si lažji vodo pumpa. Nočijo imeti motorjev, nočijo sončnih celic, nočijo imeti tehnike, ker vejo, da je to pomenilo korupcijo. A ne? Ampak od sabredalno so oprostili, da bojo ženske takole, prijetni skakali tam, ne, je fajn za mišice. In to so tradicionalno zmerje počele, dekleda so plesale, tako pač, da so upravljale te spodne mišice na nogah, na zadnji stran. To si jo obratno porabili, da bi pumpali si vodo, da pili, kakor hočejo. To je osnovna pravica. Pit, a ne, da si napit, ne da si zastrupljen od strupov, ker imaš nažilke vode v sebi, da ti odplakuje na snage, ki nastanejo premalo hrane. Ne, zavrnili so jim pumpe, ampak so jim forsirali cerkve. Ljube so prosili za šole, ne šole. Ker tiste šole bombardirajo. Čim je sedaj na Zidaku, arabska vlada to uši vse šole, ker pojno morajo reči, da nube niso civilizirani, ker imajo Zidake. Zidakov ne smije biti. Niso prosili za šole v našem smislu, da bo hiša, pa da bo streha. Oni so prosili za internet, da boš prebral vse te nove znanja, ki se zdaj izbirajo v svetovni zakladnici. Pa so jim zavrnili. Zato so mene izgnali. Mi smo rekli s 3 internetne prevleke. Enega smo spravili v Darfur, enega v Modre Nil, enega v Lubske gore. In, da nam preprečijo, da bodo domorodci enih poslednjih čistih, poštenih, z naravo povezanih ljudi na svet, lahko pošiljali fotografije in sporočila, kva se jim dogaja, So mene izgnali, Samaritan Purs je organiziral, so mene izgnali iz Ljubske gora, potem enega lokalnega, vojaškega, uporniškega komandanta, ki je za neko podkupnino na to pristal. Ne. Jaz sem se potem vrnil, zato ker vem, da ta ni bil ta glavni komandant. Ta glavni komandant je pameten komandant. Dela za svoje ljudi, se ful zaveda vseh teh nevarnost, ki so danes v svetu in hoče, da tudi njegov navadni ljudi razumeli, kakšne so danes resnične nevarnost v svetu. Kdo je resničen sovražnik? Ne tisto znanje, a veš, ga je promovirala kolonialna šola. To, kar tudi danes še naše šole prenašajo, ne, da je to sovražnik, je... Danes je sovražnik. Danes so sovražniki človeštva do državce. In pri tem, ali mi, ki še dobro mislimo, ko pri prišeljeni, moramo najti in obramo. Mi moramo najti način, kako zaščititi tele vode, pa naše gmajne, pa ves dekleta, ki je v snovjo, skurbal, da je vse predan. Jaz sem tle rojen in jaz sem vam to sporočilo za vas. Jaz sem to dolžen povedati, pa ni važno, kva poje, pa bo poje. Tudi če je zelo neprijazno, a ne prijeti. Kaj predavljaš, ne zapiti? Ne spat, ej. Daj toliko energije v manju, le kašno je, se si čist trapal se. Le džbenice, le muhe, se nič ne spi, a ne. Narava le re 4-5 ur spisamo, pa že nov dan, pa že spet pritisne. Le koliko energije zdaj, daj le to energijo uporabljati. Že augusta bo drugače. Zdaj se še vse uporabiti naravne energije, ki so za ston, ne jih blokirati. Uporabiti, da imaš lahko rad, da imaš rad življenje, tudi če bo treba umreti zaradi tega.
Mi smo tukaj ne zato, da nam je čim lažji, mi smo tukaj zaradi bitke, zaradi borbe. To jaz vidim pri domorodcah, so se sprijazni, jaz, vojna bo, ampak mi raje umremo, kakor pa ne prepustim svet, naš svet, ljudožercem. To se pravi, se treba odločiti zdaj. A bomo še naprej iskali linijo nemažno upora, odpora, a ne? Računali bomo že kako preživeli, se pa biti pa ni toliko hano, a pa bomo skupali bojno se kjer. Jaz se ti zamočam, da se bo tako, no, nikako, ampak ne, to poskušamo s temi letečimi kamerami in s internetom in s povezovanjem pametne ljudi po svetu. Zato to počnemo. Zato vsak mi najde svoj mest v uporu za preživljenje. A se drži vse? Voda. Voda. Tako. Se, to je preprosto razmišljanje. Če praviš, da se je ta zapad odločil pomagati, da Južni Sudan pride v stran, da ostane vsaj še ena oaza, ne, zapadna, evropska meža, proti Kitajski in celi Afriki, a ni potem logično, da je ta Južni Sudan tak in da zgleda tako in da se njem dogaja to, kar hočejo tisti, ki so ga osvobodili. Torej, hočem to reči, da zdaj Južni Sudan ne bo funkcioniral tako, kot želi staroselec, oziroma domačin, ampak bo funkcioniral pa zgledal tako, kot hoče tisti, ki ga je osvobodil, financiral vanga, financiral upornike. Ja. Zato pa tudi tako zgleda. Ja. Zdaj po dveh letih osamosvojitve je tam totalna propast stala, kar praviš, še hujško pri glomi počeli. Princip poznamo. Tam okoli je IMF prišel z denarno pomočjo za tisto državo in v desetih letih tista država bila še bolj napsukodivna, desetletna ste pred tem. Pa UN, ne? Pa UN. Ja, to je to. UN švercajo Holten iz Konga. UN zagotavljajo varnost, zakonuje, ki jih otapijo kovet tantalium čez Ruando, Afganistan, opitam uno. Na Indijski ocean. Yes. Vse je biznis. Vse je biznis. Pa tako so vse. Ksija je legalni transporter. Yes. Potem pa droge po celu svetu. Yes. Grš je, kakor se ga lahko zamišljamo. Še grš. Ja, še grš. UN je bil letos izgnan iz Konga. 17 tisoč vojakov je bilo marca meseca v Kongu. Glavno so iz Kitajske pa iz Mongolije. Zakaj? In zakaj so se v varnostnem svetu odločili, da jih bodo zamenjali? Ne? Zato, ker so prodajali orožje, ker so darovali orožje, da bi se jali gdje med sabo strela, ker potem je upravičeno, da to ustane. To je pisalo v vseh glavnih medijih sveta, tudi New York Times, pa Guardian. Ampak nič več se ne spremeni, nič se ne spremeni. Včasih mislim nič reč, so tako zaprli. Delka vse poveš, ampak nobene moči več nimaš. Ker hkrati je ne tako ponoumljajo ljudi, da se nič na more, pustim še teh par petkov, a veš, grem še na ta dopust letos, drugi že ne vem, kako bo, ej, mislim, res, što vidiš, to je razočaralo, ful je razočaralo, moja generacija pa še ne bi, ne bi. Demoralizirali. Tako da je res možno, da nas zastrupljajo s tem dobrimi. Vodo, vodo nam zastrupljajo, vodovode. Što to verjamem, da nam ima... GMO imamo vsi v Mercatorih, Šparih, sem 100% pripričan, da je več kot polovica vsega GMO. Pa šele zdaj, kao, ja, GMO sploh obstaja.
vse skupaj. Pa cepel sem nas tudi že. Kaj? Če ta bi močna agenta zopet šli veš tukaj. Ja. Taka silna moč se zarotila, ne bi rekel. En smisel, zadnji pravica, kaj? Super je Hitler poskušal, dok se še prej, Genghis Khan pa, Attila the Hun pa, imaš skozi take. Skozi. Zaprekavali vsem, si pa imajo tehnologijo, da ti mene dnevo. Zakaj? Ne, ne. Zakaj? Zato, ker hoče, da se sami sebe. Zakaj? Zato hoče. Ubiti služnja služnja. Se moramo zbuditi. Ubiti služnja služnja. Tako, ja. Ubiti služnja služnja. Mi se sami pobijemo med sabo. To je, okay. Zakaj je to se dogaja? Ja, in razložljanje hitera, ne sta butina in razložljanje srčita, tako se ležimo. Ti popušča samo zavest. Tudi če se že skaj spomno, že bi se poti čim boljo ali pa neko stvarjo, tak je padilo. Zdaj se skaj. Tako da, ja, vse posod. Poti je pa še hrano, voda na hrano, zrak, petreli, podnagajo. Ljudožercija. Ampak zakaj vse to? Zato, da se mi zbudimo, kot je rekel, zbudite se. Zato, da se zbudimo, zato ker, glej, čist preprosta logika. Linija najmanjšega odpora je jasno prisotna. In zdaj, če me en leč ne manjka, jaz pa skupaj, jaz sem fajn oblečen, sedim toplo, je nimi hladno. Zakaj bi jaz to spreminjal, to stanje? Nobene potrebe nimam. Mora biti nekaj vzumne, da me stisne, da se prosvetlim. Oziroma, da grem, da rečem, hej, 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 zostavim. Kaj? Zdaj, zakaj pa to boli, zakaj pa to stiska? Da greš, da razmišljaš, da greš naprej, da se po vseh teh revolucijah, kot si omenjal od začetka, pa potem francoska, pa tako naprej, mislim, pa tehnološka zadnjih 100 mogoče dobrih let, mislim, da je zdaj ta zadnja, ki bo trajala najkrajši čas. No, se je kdaj razmišljal... Revolucija, oziroma evolucija. Se je kdaj razmišljal, da bi malo bolj aktivno v Sloveniji začel delovati, ko vidiš tam na spedega? Ba. Priznam, da sem tudi sama patičen. Več možnosti tam dol in nagonsko čutim tudi, da se tam odloča, kaj se bo zgodilo tudi Slovencem tle. Lejte, svetovne vojne so prišle iz vojen za kolonije. Britanci pa Francozi so tekmovali za prestiž, kdo bo večji lepšo metropolo, bo to Pariz, a bo to London in zato so rabili krast. In zato so se tepli po Afriki. V kolonijah, ja. Pa jim je to ali ušlo z roka, pa so tudi načrtno naredili. Venci so hodili tudi kolonije, so hodili tudi več, so hodili Lebensraum, ne? In danes smo bili v prvi svetovni vojni. In tako so se Slovenci sami ne samo pobijali. Tako je zdaj med te dva, tam na dober dob, ki se tepe, da pridem pa reče vam kaj, ne? Sovražnik nisti, pa nisti, sovražnik je tam, ne? Cel je požegnala komunisti, racionalisti, intelektualci, akademiki so vsi požegnali tisto vojno, vse to vojno. To bo to, ker smo se zelo isto. A ne, lažje je dol, tako kot Samaritani. Tukaj se pa strinjam z njimi. Samaritani računajo, da je mogoče nekaj narediti v Murskih dvorah. Po celem svetu so pretahnili vse njihovi glavni ideologi. To izhaja iz Bila Grahama. Graham je bil nevičji pokrestranjevalec sveta v 70-ih letih. Na štadionih je po kristijanu po milijona ljudi nekrat. Ne samo v Ameriki, pa v Avstraliji, v Kanadi, tudi na Kitajskem in v Rusiji in v Maleziji in v Indoneziji. Bil grah. Samaritan Purs pri nas niso poznan, ker to nimajo kej. Tudi budi na video nič, da bi se dali takle narediti. So pa v Nubamaunis. Zakaj so v Nubamaunis? Razlog je, da so tam ljudje res še tako
kreposti in čili in naravni, da računajo, če mi to rešimo, pa še ne zdraven, bi še zadosti. Slovenci ne pocrknijo, mislim, kaj so Slovaki, kaj so Slovaška, če, kaj so te videli, a veš, šoder. Tako nas je hitro odpisal, tako nas je Napoleon odpisal, tako nas je vsako Evropo odpisal. A ne? To smo še rekli. Ja, pa zdaj je isto. Ja, jaz res mislim, da se več da za mene, za mojo rad, da reš v Afriki, pa te v Sloveniji. No? Prostite, če se bomo razočaral, ampak to je iskreno povedati. Če internet, ja. Ne, pa včeraj smo nekaj debatirali, vsak mora za sebe, ti si rekel dva, kaj če mi print na razen, če ima da on ne razume, da za kaj gre, on mora pri sebi to tudi zastojiti, da ne bilaš kar pozdravljeno. Zastojiti. Ta dva morata dojeti, za kaj gre. Pa zdaj, če ti rinu na razen, ne, ono bo smo še vedno na vse načine probala en drugega pobiti, dokler ne bo žgalo. Janšovce pa kontra Janšovce zdaj le, ki zdaj ne zboj se tle klapajo, vi se zavedate, kva so resnični izzivi, pa dileme, pa problemi sveta. Ampak večina naroda to spremlja, kako reno nadaljevanko na televiziji. Ne, zdravim, to je teatr. Primitivne strasti bi živijo. Mislim, to sploh ni pomeni, so isti so isti. Pa kdo je kriv? To je zelo pomembno. Prosim? Pa kdo je kriv? Ja. To je zelo pomembno. Ja, iskanje krivca, zakaj bi se ukvarjal? Pa da je sam eden, ne? Ki je pa se ga prebija na krizo. To je to. Ne, jaz mislim, da je dobro gledati vso človeško zgodovino, kdo je krivo, ne? Pa vse kontinente, vse družbe, vse kulture, vse duhovnosti, če tako rečemo. Potem malo veš, kaj je to človek, in potem tudi malo veš, da to ni človek, ker nam ponujajo, da smo mi ljudje. Ta identiteta, ki jo nam ponujajo v sodobni kulturi, a pa v moderni kulturi, zdaj, to nisem jaz. Jaz sem še velik nekaj čist druzga. Jaz sem sposoben biti Beethoven, pa Mozart, pa Einstein, pa Jung, pa Freud, pa vse sorte. Smo sposobni, imamo potencijale. In človeštvo se mogel boriti, da bi se ti potencijali nadalje razvijali. Na meni nas je, da se razvijemo, a ne? Ne pa, da smo služni, da samo serijemo pa žremo, a ne? Zato jaz ne morem biti s korporacijami, ne morem biti s supermarketi, ne morem biti s temi, ki hočejo vodo kontrolirati, ne morem biti s nobenimi temi kučevi janičani, a ne? Nobenega tuša. Prosim? Nobenega tuša, nobenega merkatora, še najmanj pa špara pa hoferja. Back to nature. Back to nature, tako. Bravo, Tomo. Pogumno naprej, ne? To rečem pomembno. Pogumno naprej, a ne?